Pozdravljeni nazaj po dolgem času. Danes je poseben dan, zato ker bo danes bo en velik derbi proti Olimpiji. Torej Maribor proti Olimpiji. In kot vi vsi vemo, ne, da bomo Olimpijo namazali, ko ono, veš, mislim, ko oni kruh, ko pašteto na kruh. Ne, čist ono easy, tak 3-0 približno, 3-1, to je to, ne. Razumeš, še več pa bom sporočal v živo iz tekme. Zdaj ne vem, če bi to naredil, ampak upam, da ni dobenega žabara to. Samo malo darjal si bek. Beži! Beži! Žaba bek beži! Upaj, to napite. Beži! Beži! Žaba bek beži! Ko na nebo pridejo vinočni angeli! Istočasno opozorilo, da pazimo malo s pirotehniko, lepo prosim, sodnik bo prekinil tekmo. Jaz lahko končno odprem, kako smo jih, joj. Jaz sem rekel, hej, hvala Bogu, ne. Niso fasali 3-0, kar ti je bilo še huje, ne. So pa fasali 1-0. To je za vsaka čast. Šampion! Stere. Maribor! Šampion! Še nehata. Jo, kako so fasali, kaj si ti nor? Skomina pa tudi, lej. Čisto da njih sodi, brez veze, brez veze. Da ga dokaj počujejo. Kot ste videli, je bila tekma zelo napeta, ampak vseeno smo zmagali. Hvala Zahoviču, da je dal gol. In se, ko ste tudi vi videli, da smo bili dosti boljši tudi na tribunah, tako na travi. Tako da, Maribor šampion, še na mnogo zmag, tukaj se naročite na moj kanal. Če me video všeč, lajkajte. Maribor šampion! Vijočna je ljubezen večna, srca naša srečna. Gremo Maribor.